Komorni studio. Komorni studio. Spoštovani poslušalke in poslušalci, lepo vas pozdravljamo iz glasbenega studia z najdaljšo tradicijo v severovzhodni Sloveniji, Studia 22, z vrhunsko snemalno opremo in najmodernejšo digitalno tehnologijo. Nocojšnji komorni koncert boste izvedla ugledna in širše uveljavljena umetnika, zakonca, ki pogosto igrata v duu violine in kitare. To sta violinistka in koncertna mojstrica Oksana Pečeni Dolenc in kitarist Matic Dolenc. Na koncertu bosta predstavila pester spored del od Johana Sebastiana Bacha in Nikoloja Paganinija do Pabla de Sarasateja in Astorja Piazzole. Violinistka Oksana Pečeni Dolenc se je rodila v ukrajinski prestolnici Kijevu, kjer se je glasbeno izobraževala na specialni šoli za nadarjene otroke. Pri 8 letih se je z družino preselila v Maribor, kjer je nadaljevala študije na srednji glasbeni šoli v razredu svojega očeta, priznanega violinskega pedagoga Tarasa Pečenija. Violino je študirala na Univerzi za glasbo v Gracu pri profesorju Borisu Kušnirju, nato je študij nadaljevala na Akademiji za glasbo v Ljubljani pri profesorju Primožu Novšaku. Pri njem je leta 2007 diplomirala z odliko in najvišjimi ocenami. Za umetniške dosežke je prejela tudi študentsko Prešernovo nagrado. Leta 2013 je postala koncertna mojstrica Simfoničnega orkestra Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Kitarist Matic Dolenc se je začel učiti igranja na klasično kitaro na glasbeni šoli v Kranju. Študij kitare je nadaljeval na Akademiji za glasbo v Ljubljani, kjer je leta 2018 diplomiral z odliko. V času šolanja se je udeležil več državnih in mednarodnih kitarskih tekmovanj in osvojil vrsto nagrad. Pogosto igra v komornih zasedbah, največ v duu z ženo, violinistko Oksano Pečeni Dolenc. Umetnika Oksana Pečeni Dolenc in Matic Dolenc nas bosta popeljala na glasbeno potovanje z raznovrstnimi, lirično občutenimi, dinamično razgibanimi in tudi skladbami v plesnih ritmih skladateljev od Johana Sebastiana Bacha in Nikoloja Paganinija, Frica Kreislerja, Ettorea Villa-Lobosa, Jacquesa Ibera, Pabla de Sarasateja, Astorja Piazzole, Johna Williamsa in drugih, morda manj znanih, a tujih priljubljenih skladateljev. Najprej poslušajmo skladbi iz opusa italijanskega skladatelja in violinskega virtuoza Nikoloja Paganinija, ki je bil eden zadnjih predstavnikov slovite italijanske violinske šole ob koncu 18. in v prvi polovici 19. stoletja. Napisal je 24 virtuoznih in inventivnih kapričev za solistično violino in vnesel veliko novosti z violinsko izvajalsko tehniko. Svojo tehnično virtuoznostjo in izraznim izvajalskim žarom je bil ne le najslavnejši violinski virtuoz, ampak je utemeljil virtuoznost kot umetniško značilnost. V glasbenem ospredju je virtuozna violinska tehnika oplemenitena z liričnimi variacijami in improvizacijskim značajem, ki se ji podrejata oblika in vsebina skladbe. Violinistka Oksana Pečeni Dolenc in kitarist Matic Dolenc bosta najprej zaigrala Paganinjevo spevno skladbo Cantabile, nato pa sonato številka 6 v E-molu. Thank you.
V prvem glasbenem sklopu smo poslušali kantabile in sonato številka 6 v E-molu Nikoloja Paganinija. Violinistka Oksana Pečeni-Dolenc pogosto izvaja solistične nastope z orkestri, poleg dela v Simfoničnem orkestru Slovenskega narodnega gledališča Maribor. V Sloveniji in drugod je posnela tudi že več koncertantnih skladb, med drugim tudi s Simfoničnim orkestrom Radio Televizije Slovenija. Igra tudi v več komornih skupinah in manjših zasedbah, kot so Astorpija, Oksana in La Banda, duo z mamo, pianistko Olgo Pečeni, nastopi s harfistko Tino Žerdin ter predvsem duo z možem kitaristom Maticem Dolencem. Zdaj poslušajmo violinistko Oksano Pečeni-Dolenc v izvajanju solistične skladbe znamenitega nemškega poznobaročnega skladatelja Johana Sebastiana Bacha. Okrog leta 1720 je za solistično violino napisal 3 sonate da chiesa ali cerkvene sonate v 4 stavkih in 3 partite ali suite stavki v plesnih ritmih. Bachove solistične skladbe za violino je šele v 19. stoletju prvi odmevneje izvajal sloviti nemški violinist Jozef Joachim. Na to so postale nepogrešljiv del violinskega repertoarja tudi danes sodobnih violinistov. Poslušali bomo počasni stavek Adagio iz prve sonate za violino solo v G-molu z oznako Bachovih del 1001.
Oksana Pečeni Dolenc je zaigrala počasni stavek Adagio iz prve sonate za violino solo v G-molu številka 1001 Johana Sebastiana Bacha. V tem koncertu z raznolikim sporedom in izvajalsko zahtevnimi deli bomo v naslednjem glasbenem sklopu poslušali razpoloženski skladbi avstrijskega violinista in skladatelja, ki je bil kot izjemno nadarjen virtuoz že 7 leti sprejet na Dunajski glasbeni konservatorij, to je bil Fritz Kreisler. Pri 10 letih pa je že študiral violino na Pariškem glasbenem konservatoriju. Bil je tudi skladatelj, rad je prirejal dela drugih skladateljev in njihovih violinskih koncertov, naprimer Beethovna, Paganinija in Brahmsa. Leta 1910 je kot violinist z londonskim simfoničnim orkestrom naprimer prvi izvedel violinski koncert v H-molu Edvarda Elgarja pod skladateljevo taktirko. Fritz Kreisler se je pozneje preselil v Združene države Amerike in postal ameriški državljan. Ustvaril je skladbe za violino s prepoznavnim zvokom, mehkim tonom in ekspresivnim fraziranjem, kar bomo slišali v njegovih skladbah Liebeslied, Ljubezenska pesem in Schön Rosmarin, Lepi rožmarin. Igrala bosta violinistka Oksana Pečeni Dolenc in kitarist Matic Dolenc. Thank you.
Poslušali smo ljubezensko pesem in skladbo Lepi rožmarin Frica Kreislerja. Naslednji skladbi za violino in kitaro, ki jo bomo poslušali, ste napisala sodobna, danes delujoča skladatelja. Maximo Diego Puhol je skladatelj, cenjen kitarist in pedagog, ki črpa navdih iz glasbene dediščine in oblik svoje domovine Argentine. Največ se posveča skladanju za kitaro, Puholove skladbe pa pogosto izvajajo kitaristi, komorne skupine in orkestri doma in po svetu. Sodobni kitarist in skladatelj Žarko Živković pa je po mami Slovenec, po očetu pa Dalmatinec. Na Univerzi za glasbo v Gracu je študiral džez pri skladatelju in kitaristu Haraldu Peplu. Od leta 1991 je v Ljubljani igral z vrsto džezovskih zasedb, pisal glasbo za gledališče in nastopal tudi z orkestrom Slovenske filharmonije. Na Ljubljanski akademiji za glasbo je končal študij klasične kitare pri profesorju Tomažu Rajteriču. Danes pa predvsem sklada in se posveča pedagoškemu delu. Zdaj bomo poslušali skladbo Palermo, Maxima Diega Puhola, nato pa božični valček za nekdanjo baletko Žarka Živkoviča, ki ga je posvetil svoji materi. Igrala bosta violinistka Oksana Pečeni Dolenc in kitarist Matic Dolenc. Thank you.
Komorni studio. V izvedbi violinistke Oksane Pečeni Dolenc in kitarista Matica Dolenca smo poslušali skladbo Palermo Maksima Diega Puhola in Božični valček za nekdanjo baletko Žarka Živkoviča. Zdaj pa poslušajmo pogovor Tjaše Krajnc z umetnikoma. Spoštovana umetnika, gospa Oksana Pečeni Dolenc, poleg zelo uspešnega dela koncertne mojstrice v Simfoničnem orkestru Slovenskega narodnega gledališča Maribor ste vse skozi dejavni tudi v različnih komornih skupinah, od zgodnje skupine Astorpija do novejše skupine Oksana in La Banda. Prav tako igrate tudi v duih z različnimi glasbeniki, seveda največ svojim možem. Tudi vi, gospod Matic Dolenc, ste uveljavljen kitarist, igrate v komornih skupinah, predvsem pa se intenzivno posvečate poučevanju kitare na glasbeni šoli v Žalcu. Kako sta se kot glasbenika srečala na raznolikem glasbenem polju skupnega muziciranja? Vprašanje za oba. Gospa Pečeni. Nisem hotela takoj, dober večer, sem skupaj, nisem hotela takoj skočiti, da ne bi izgledalo, da imam jaz vedno prva glavno besedo. Veste, moram vam povedati, da med celim vprašanjem sem študirala o tem, kako me noge bolijo v petah, ker sem po 9 tednih obula čevlje s peto in vam povem, teh 9 tednov, kar sem bila doma, mi niso koristili. Res, zdaj je skrajni čas, da začnete znova nastopati, kar je tudi vaše glavno delo. Ja. Daj, Matic, ti povej, ti si bolj pameten od mene. Kako sta se srečala kot glasbenika? Sta prišla iz različnih svetov in sta se našla v skupnem duu? Mi, da sta se spoznala pred 9 leti v Kranju in dejansko se najen odnos začel preko glasbe. Enkrat sem ga slišala, kako je vadil v kuhinji na glasbeni šoli v Kranju in je zelo lepo igral in sem prišla pokroviteljsko in sem rekla, no glej, če boš pa priden, bova pa kdaj kaj skupaj zaigrala, ne? In potem je, to sicer starši ne smejo slišati, ki poslušajo, ampak in potem sva začela že kar, mislim, da naslednji dan je bil zagret, in sva začela malo vaditi. Zadnje čase pa vadiva bistveno manj, kot sva na začetku najenega poznanstva. Torej, gospod Dolenc, igrata skupaj že 9 let. Sta že takrat našla nekake skupne glasbene točke, kaj bosta igrala, recimo kako bosta gradila vajen repertoar za to zasedbo? Začela sva s tistim, kar že obstaja, seveda, ne, tisti najbolj poznana dela za violino, kitaro. To je recimo Bordel od Piazzolle, ki ga bomo danes še slišali. Paganini seveda je napisal en kup enih stvari, ker to je tisto prvo, ko začneš, ko pomisliš na violino po kitaro, je to to. Ne. Potem so pa pol tokom let počasi dodajala repertoarju tudi skladatelje, ki v bistvu niso imeli veze s kitaro. In tak, repertoar, kot ga danes igrava, recimo je nek top izbor tega, kar pač... Torej, vajen repertoar je nekako obsegajo skladbe, ki so izvirne za violino in kitaro, verjetno pa skoraj še več tistih skladb, ki so priredbe iz drugih, za druge zasedbe. Tako je. Torej, kako recimo izbirate skladbe za vajno duo in kako jih potem prirejate? Kako recimo delate to, se lotite prirejanja skladb? Glede prirejanja bom jaz povedal, glede izbiranja pa lahko kar Oksana pove, kaj je ona tu. Ja. V glavnem, kar se prirejanja tiče, vedno gre za prirejanje iz klavirskega parta, kar se kitare tiče, violina itak napisana tako, kako je. V bistvu je prilagajanje, pa še tisto pomembno prvo vprašanje, ko si ga zastaviš, a je sploh možno. Na klavirju je namreč možno izvajati marsikaj, ker se na kitari potem nekako ne da, oziroma, če preneseš na kitaro, ne zveni tak dobro. Tako da je treba najprej prvo vprašanje je to, ali se bo v bistvu sploh dalo prirediti skladbo in kako bo pa to zvenelo vse skupaj. In na ta način v bistvu se lotim teh priredb.
Kar se izbora tiče, pa lahko Oksana več pove. Ja, kar se pa izbora skladb tiče, je pa tako kot v vsakdanjem življenju. Mi dva zmerom sklepava kompromise in tudi pri izboru skladb skleneva zmerom kompromis, igrava tisto, kar je meni všeč. In moj resni mož bo potem spet prevzel besedo. Glede na to, da je izhodišče vajnega igranja vendarle v klasični umetnostni glasbi od baroka, klasicizma, različnih obdobij romantike in do 20. stoletja pa tudi sodobnosti, pogosto pa izbirate skladbe, ki so oplemenitene z elementi ljudske glasbe, kot recimo tudi nocoj, tango, čardaš, ciganski napevi, ki jih izvajate. Kako ste zasnovali torej, nocojšnji spored in kaj je bil navdih za izbor nocoj? Jaz merom govorim osebno in jaz sem bila tako srečna, ko ste med to karanteno, ko sem jaz imela občutek, da vsaj jaz osebno, vsak se na svoj način spopada s tem, ampak zame je bil občutek, da je to konec sveta. Zame violino, zakaj bi pa vadila, saj pa je vse končano, saj ne bom več nikoli igrala. In na to je sledilo vaše povabilo in izbirala sva s srcem skladbe. To je bilo glavno gonilo današnjega večera. Da lahko preko enega raznolikega izbora glasbe pozdravim vas s tem vse najne sorodnike, prijatelje, znance, moje kolege iz SNG Maribor, ki me zdaj poslušajo, ki najo zdaj poslušajo, da smo vsi skupaj v tem in vsi skupaj bomo to premagali. In jaz osebno se veselim in komaj čakam tisti trenutek, ko bom vstala in mi bo kolega dal A in bom videla vse svoje kolege in bo orkester zazvenel, pogrešam zvok, če pokroviteljsko rečem, mojega orkestra, mojega domačega SNG Maribor orkestra. Nedvomno pogrešate igranje na odru, ker je to seveda vaša glavna glasbena dejavnost. Verjamem, da bo tudi to kmalu mogoče. Zdaj me pa zanima še to, kako se ob vajnem skupnem igranju prepleta in razvija vajn odnos v smislu okusa in stila igranja v duju. Kaj vaju pri skupnem igranju najbolj navdihuje? Kako se morda spreminja okus, kako recimo širita svoj nekako diapazon v smislu glasbenega izbora, tega, kar vaju zanima, da lahko igrata še naprej. Mm-hmm. Midva že v bistvu imava tudi skupino, verjetno bomo o tem tudi kasneje kaj govorili, ki izvaja recimo tango, kakšne različne etno glasbo. In v bistvu nama je skupna točka ta, da imava zelo rada to glasbo, to vrstno glasbo. Zdaj, kakor ste opazali, ja, je tudi na en program, mogoče malo bolj etno obarvan, recimo španski, tudi Sarasate, to so španski motivi, to je ljudska glasba pač predelana in v tem se v bistvu najbolj nekak najdeva. Gospa Oksana, bi morda spregovorili nekaj o vaši skupini, Oksana in La Banda. Vaš repertoar v tej skupini je nekako temelji na španski glasbi ali tango ali kako ste osredotočili ta spored? Joj, ja, ta Oksana in La Banda je v bistvu ena zelo, ne vem, smešna zgodba. Enkrat smo se pogovarjali, to je v bistvu neke vrste, mogoče nadaljevanje nekdanja Storpije, ko smo igrali 10 let, potem so šle poti narazen. In z dolgoletnim prijateljem, pianistom Janom Severjem tuhtamo, kaj bi pa zdaj počeli? Ne moramo sam se družiti, fan je tudi se družiti in skupaj muzicirati. In sta Matic ter Jan gotovila, da bi bilo pa fino, da če že 10 let nazaj, ko sem bila še mlada, nisem bila dovolj izpostavljena, da zdaj je pa čas, ko bomo pa izpostavili moje ime. In La Banda je pa kot so 4 fanti še v skupini in je to kot nek geng, družba, ki me spremljajo. In vedno igram v skupini s 4 fanti. Kvintet je vedno sestavljen jaz in 4 fanti. In kaj igrajo? Katere instrumente? Kakšna je zasedba? Klavir, akordeon, gitara,
Matic, ne? In koga še imamo? Kontrabas, ne? Ampak ta La Banda se je potem še spremenila. Iste ljudje smo tudi z umetniškim imenom Corazón de Tango, ki nam ga je nadel naš argentinski prijatelj, sodelavec. In imamo velike turneje po Italiji s to skupino. Tam pa igramo samo tango. La Banda pa igramo od do. Tudi priredbe ciganskih melodij Sarasate do mađarske, romunske, ruske ciganske glasbe. In ta pač poudarek je na virtuozni violini. In ko sem jaz v dobri formi, mi to tudi uspeva. Kakšni pa so vajni izvajalski načrti, kaj še želita izvesti v duo? K čemu se želita še posvetiti? Imata še kakšne načrte prav kot duo? Sva govorila o tem, v bistvu vsaka taka priložnost, v kar je tale danes, ne malo spodbudi. Sicer teh priložnosti zdaj ni ne vem koliko velik, ampak zato, ker se v bistvu veliko tudi skupina ukvarjava otrok in vse naprej, ampak vsaka taka ne malo motivira za naprej, da si poiščava novo, nek nov izziv, neke, mogoče nek nov koncert planirava. In so se že pogovarjala o mogočnih parih naslovih, ki bi se jih mogoče lahko lotila. Tukaj bi se sigurno malo še posvetila Sarasateju. Oksani je zelo ljub, pa v bistvu moram reči, da na kitari zelo dobro zveni. Pač ta španski melos, to ne moreš zgrešiti. Tako da mogoče v to smer, pol pa... Ja, danes sva še polna načrtov. Jutri... Pa bojo verjetno malo splavali po vodi. Jih bova preložila. Jutri bova predvsem počivala. Ja. Naj bodo vajni skupni glasbeni nastopi še naprej tako spodbudni, navdihujoči, radostni in se vam iskreno zahvaljujem za pogovor, te se veselim še naprej vajnega koncerta. Hvala. Komorni studio. Poslušali smo pogovor z violinistko Oksano Pečeni Dolenc in s kitaristom Maticem Dolencem, ki ga je pripravila Tjaša Krajc. Glasbenika se bosta v drugem delu koncerta najprej posvetila glasbi španskega skladatelja in violinista Pabla de Sarasateja, ki je ustvarjal v drugi polovici 19. stoletja. Po mnenju poznavalcev so bili za Sarasatejevo muziciranje značilni izjemno čist ton violine, izredna mehkoba in hitri vibrato. Tudi Sarasatejeve skladbe so namenjene predvsem razkazovanju bleščeče violinske tehnike in virtuozne igre s hitrimi pasažami, picikati v levi roki, stakati, dvojemkami in flažoleji. Med najbolj znanimi in pogosto izvajanimi Sarasatejevimi skladbami so Ciganski napevi opus 20, ki jih je tudi že izvedla gospa Oksana Pečeni Dolenc, Fantazija na teme iz Bizejeve opere Carmen in 4 knjige španskih plesov. Oksana Pečeni Dolenc in Matic Dolenc nam bosta zdaj predstavila 2 plesa iz obsežne zbirke španskih plesov v 4 knjigah. Najprej Playera številka 5, opus 23, ki jo je Sarasate napisal leta 1880, nato pa Romansa Andalusa. Andaluzijska romanca številka 3, opus 22, iz leta 1879. Thank you.
Poslušali smo učinkovita in izrazna španska plesa Pabla da Sarasateja,
Plajera, številka 5, opus 23 in Andaluzijska romanca, številka 3, opus 22, iz skladateljeve obsežne zbirke španskih plesov v štirih knjigah, ki so med letoma 1878 in 1882 išle v Berlinu. Skladatelj naslednje solistične skladbe za kitaro je Heitor Villa-Lobos, ki je eden najbolj priljubljenih in uveljavljenih južnoameriških skladateljev 20. stoletja. Ustvaril je zelo obsežen opus z več kot 2000 deli različnih glasbenih zvrsti in oblik, od opere in simfonije do številnih priredb brazilskih ljudskih napevov, klavirskih skladb in godalnih kvartetov, ki so med njegovimi najboljšimi komornimi deli. Villa-Lobos je leta 1940 napisal 5 preludijev, prvega, ki je v E-molu in tridelni obliki, je podnaslovil Lirična melodija. Villa-Lobosov preludi številka 1 nam bo predstavil kitarist Matic Dolenc, ki poleg igranja v duu z violino sodeluje tudi pri glasbeno-scenskih predstavah in na simfoničnih koncertih z orkestrom Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Veliko pedagoških izzivov in ustvarjalnega veselja pa doživlja pri delu z mladimi na glasbeni šoli Rista Savina v Žalcu, kjer poučuje kitaro. Thank you.
Kitarist Matic Dolenc je zaigral preludij številka 1 za kitaro solo brazilskega skladatelja Heitorja Villa-Lobosa. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, nocoj spremljate koncert v komornem studiu iz studija 22 regionalnega centra RTV centra Maribor. V zvočni podobi glasbenega producenta in vodje snemanja Smiljana Grajfa, mojstra zvoka Darka Kukoviča in asistenta zvoka Gašperja Zemljiča. Kot medigro poslušajmo zdaj skladbo Entr'acte francoskega skladatelja Jacquesa Ibera iz leta 1935. V prvi polovici 20. stoletja se je navezal na tonsko barvitost impresionizma. V neoklasicističnem glasbenem izrazu pa je razvil samo svojo glasbeno govorico, svoje največje dosežke je ustvaril v komorni glasbi, predvsem za pihala. Iber je napisal miniaturo Entr'acte medigra v različicah za flavto ali violino in harfo ali kitaro. Zdaj jo boste izvedla violinistka Oksana Pečeni Dolenc in kitarist Matic Dolenc. To je bila miniatura Entr'acte medigra Jacquesa Iberia.
Duo violine in kitare poslušajmo zdaj v izvajanju priljubljene teme iz filma Schindlerjev seznam skladatelja Johna Williamsa, enega najproduktivnejših in najuspešnejših ustvarjalcev filmske glasbe. Režiser filma Steven Spielberg je ta pretresljivi film o grozotah holokausta leta 1993 ustvaril in zanj prejel kar 7 Oskarjev tudi za glasbo. Naslovno skladbo je za violino in kitaro priredil Matic Dolenc. V izvedbi violinistke Oksane Pečeni Dolenc in kitarista Matica Dolenca smo poslušali skladbo z naslovno temo, torej poslušajmo. V izvedbi violinistke Oksane Pečeni Dolenc in kitarista Matica Dolenca smo poslušali skladbo z naslovno temo iz filma Schindlerjev seznam skladatelja Johna Williamsa in režiserja Stevena Spielberga. Zadnji glasbeni sklop na radijskem koncertu bosta glasbenika posvetila dinamično razgibanim skladbam Astorja Piazzolle in Vittoria Montija.
Argentinski skladatelj in bandoneonist italijanskega rodu Astor Piazzolla je ustvaril več kot 1000 skladb, predvsem številnih tangov, tudi koncertov, oper, pa tudi filmske in gledališke glasbe. V njih je združil ritmične elemente tanga s harmonskimi značilnostmi evropske umetne glasbe in s džezovskim impulzom. Po študiju v Parizu pri Nadi Boulanger pa se je usmeril v raziskovanje avtentične glasbe svoje domovine in se posvetil tangu. Zadnjo skladbo sporeda pa je napisal italijanski skladatelj iz Neaplja, Vittorio Monti, ki je napisal več baletov in operet, mednarodno pa je zaslovel svojim čardašem. Ustvaril ga je leta 1904 za violino solo in orkester. Skladatelj je uporabil in izkoristil vse izrazne registre violine in tehnike igranja v skladbah z všečnimi melodijami. Iz Piazzolove zbirke Zgodovina tanga bomo poslušali skladbo Bordel 1900, nato pa Montijev virtuozni čardaš za violino in kitaro v priredbi Matica Dolenca. Thank you.
Violinistka Oksana Pečeni-Dolenc in kitarist Matiz Dolenc sta v zadnjem glasbenem sklopu izvedla skladbo Bordel 1900 iz zgodovine tanga Astorja Piazzolle in Čardaš Vittoria Montija. Drage poslušalke, cenjeni poslušalci, po tem navdušujočem koncertu bi v dvorani z občinstvom vsekakor sledil dolgotrajen aplavz. Ampak ob obsotnosti koncertnega občinstva v studiu si ga lahko samo zamislimo. Nocojšnja umetnika bosta kot dodatek temu zvočno privlačnemu koncertu po svojem izboru izbrala še skladbi Sambosa in Pasoka, ki jo je ustvaril brazilski kitarist, tolkalec, multiinstrumentalist, vokalist in skladatelj Celso Machado. Thank you.
Z dodatkoma samboso in pasoko brazilskega kitarista in skladatelja Selša Machada sta violinistka Oksana Pečeni Dolenc in kitarist Matis Dolenc sklenila nocojšnji koncert, ki smo ga neposredno prenašali iz glasbenega studia 22, studia z najdaljšo tradicijo v severovzhodni Sloveniji, na programu Ars Radia Slovenija, pridružili pa so se tudi poslušalci Radia Maribor. Najlepše se zahvaljujemo v imenu celotne snemalne ekipe regionalnega RTV centra Maribor, obema umetnikoma, violinistki Oksani Pečeni Dolenc in gospodu kitaristu Maticu Dolencu za vajen navdušujoč koncert, radostno muziciranje in želimo vam še čim več takšnih in podobnih koncertnih podvigov, nastopov in uspešnega dela v prihodnje. Spoštovani poslušalke in poslušalci, zahvaljujemo se vam za pozornost in vas vabimo, da ste čez 14 dni znova z nami, da se nam pridružite o poslušanju neposrednega prenosa koncerta v komornem studiju programa Ars in vas vabimo k poslušanju. Za nocoj se snemalno ekipo poslavljava urednica prenosa Tjaša Krajnc in napovedovalec Teodor Bostič. Komorni studio.